Pred nami pa prijateljska tekma med domačo reprezentanco Slovenije in pa mađarsko reprezentanco, seveda ob računu ženski konkurenci, torej do 19 let, nekako pripravljalna tekma, prva pripravljalna tekma Slovenije pred kvalifikacijami za evropsko prvenstvo, ki bo na Škotskem leta 2019, torej prihodnje leto. Zares kar nekaj izvrstnih nogometašic, tule pa je sedaj s krasno potezo postregla Sara Makovec, pa podaja v kazenski prostor priložnost in vratnico. Malce bolj napadalno uravnana, priložnost za Slovenijo in tudi tokrat na žalost ni šlo. Dobri obrambi Reka Egrijeve, ki je ohranje. No, tole je priložnost in ena proti nič. Sedaj pa vendarle gol za Slovenijo v četrto. Torej v četrtem poizkusu, tokrat pa strelka zadetka Ana Milović. Prvi strel Ane Milović proti vrato Mađarske in Slovenija vodi z 1-0 v 24. minuti. Očitno je še veliko dela pred mađarsko mlado reprezentanco do 19 let v ženski konkurenci. Tole je priložnost, v blizu je bilo. Tole je sedaj priložnost za Slovenijo in gol 2-0. Krasna akcija Slovenije, tokrat pa je vendarle uspela mrežo Mađark zatresti. Nika Pintarič, potem ko je v prvem polčasu trikrat ni uspelo, je sedaj v drugem polčasu vendarle v 65. minuti. Tudi k našim naslednjim neposrednim prenosom v četrtek ob računu pokalu Slovenije. Tole je sedaj priložno za Slovenijo, obramba. Tole je sedaj priložnost in gol. No, tole pa je bil krasen zadetek Adriana Mori v njenem drugem poizkusu z nekaj zadnjih minutah. Žoga je letela direktno pod prečko in to je predstavljalo prevelike težave za vratarko mađarske reprezentance. Hvala lepa za vašo pozornost, upam, da ste uživali. Torej, za danes pa Slovenija Mađarska, dekleta do 19 let, torej 3-0. Nasvidenje.